Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Da bi se lahko poglobil v vsa področja, ki ga zanimajo in tam uspešno deloval, bi verjetno potreboval kar 10 življenj. Tako pravi moj današnji gost Nik Primc. Že med študijem se je začel ukvarjati s podjetništvom, danes pa kot soustanovitelj in direktor podjetja Elinor Cosmetics dokazuje, da je tudi v svetu kozmetike še vedno prostor za inovativnost, kvaliteto in trajnost. Nik, lepo pozdravljen in dobrodošel v Alumni Connectu. Živijo, hvala za povabilo. Z veseljem, pa bi mogoče najprej začela, kako si danes? Danes sem vrhunsko, odlično. Vremenu primerno, redko se mi zdi, da je tako lepo zim sonce v Ljubljani. Name to kar vpliva, tako da ja, nimam se za pritoževati danes. No. No, super. To, da s tako dobro energijo in oziroma z nekim veseljem lahko tudi tukaj začneva tale najmanj pogovor. Definitivno. Pač se probaš biti skozi, se veš. Good vibe, ampak daj ne uspeva. Tako da ja, danes je en izmed zelo dobrih dni. Pol sem očitno ta prav datum izbral za snemanje. Super. Nama je namenjeno. Nama je namenjeno, se strinjam. Pa mogoče zdaj, da bi se pa najprej dotaknili tega razstavka, kot sem rekel v začetku, da bi se nekako zase praviš, da bi rabo 10 življenj, da bi lahko probal vse stvari, katere te nekako zanimajo. No. Pa če bi mož tukaj malo bolj razložil to misel, oziroma kaj točno stoji za tem. Ja, sigurno. To se je odražalo po mojem že od mojih malih nog, ko sem hotel probati vse. Recimo pri športih, meni so, hvala Bogu, sem imel take starše, da so mi dali odprte roke, niso bili, ne vem, pač smučanje, ampak sem probal res od smučanja, rokometa, nogometa, košarke, borilnih veščin, badmintona, tenisa, skratka, vse probaval. In če bi zdaj lahko izbiral, jaz bi bil pač vse, jaz bi bil profi tenisač, jaz bi bil profi smučar, jaz bi bil vse. In ja, zato bi rabo že iz vidika športa bi rabo 10 življenj tule, pa se pa tule dodamo še to mojo podjetniško žilico in željo po ustvarjanju, pa zanimanju, bi bil pa spet pilot commercial pilot, torej pilot potniških letal, bil bi ful podjetnik, bil bi čisti ekonomist strogi, bil bi inženir strojništva, skratka preveč stvari, tako da ja, mislim, lovim se, kaj mi je kul, kaj imam sam kot hobi, kaj mi prinaša kruh, ker ja, življenje je samo eno, ne. Res je, ampak zdaj toliko stvari naštel, bi po mojem rabo še malo več kot 10 življenj. Ne bi se branil. Ne bi se branil. Ja, nič deva pa midva štartati zgodbo tukaj, ne, kjer se je recimo potem glavnina začela na ekonomski fakulteti, ko si se odločil, da bo šel študirati na ekonomsko fakulteto, pa vem, da si mi rekel, pa tudi napisano imaš na uradni spletni strani, da si najprej mislil iti na strojništvo. Ja, strojništvo zato, ker sem po srednješolski izobrazbi tehnik mehatronike, tako da nekako mehatroniki se nekako srednjo šolanje stroge mehatronike konča, tako da ne moreš biti, ni nadaljevanja, edino smiselno nadaljevanje v tej stroki je potem strojništvo, torej strojna fakulteta. Zato je bil, ja, v enem življenju, če bi imel še enega, recimo bi šel na strojno, ker me to ful zanima. Tule sem mogoče se malo naučil od staršev, moja dva starša sta oba inženirja, sicer elektrotehnike, pa sta potem MBA naredila iz managementa, tako da sta pač iz inženirskih vod šla v ekonomske. Okay. Tako da jaz sem isto naredil, sicer z eno stopnjo niže, ampak ja, sem iz srednje mehatronike pol šel na EF. Spet, zakaj? Ker me ful zanima tudi vse, kar se ekonomije tiče. Tako da ja, tako sem zajadral vsem, a je prav ali ni prav, ne vem, zaenkrat se mi zdi prav, jaz sem ful užival na faksu, pa ni to nič pokroviteljsko za faks, ampak res sem, ziher bi tudi ful užival na strojni, tako da se mi zdi, da sem izbiral med dvema ful dobrima potema, in verjamem, da ja, sem zbral idealno. A pa je bil ta moment odločitve, ko si se odločil, potem, da bom izbral pa ekonomsko fakulteto, poglavitni razlog samo to, da v bistvu si nekako se primerjal z starši, kako so v bistvu naredili nek switch? Ne. Ali v bistvu še kar druga te driver?
rast zanimanja za investicije, delnice so me takrat ful zanimale. Vedel sem, da je spet ne bo pokroviteljsko, ampak da je EFA ful social v svetu, torej da ful šibajo izmenjave, vedno me je vlekel tudi v tujino. Tako da to je bil tudi en izmed razlogov. Pa ne spomnim se, to je zdaj že toliko časa nazaj, da se ne spomnim, kaj bo tista brca na koncu, da sem se vpisal na EFA, ne na strojno. Ok, no sedaj pa deva se preslikati, ko si pa zdaj prišel prvi dan tukaj na ekonomsko fakulteto, pa ti spomini v bistvu me zanimajo, zdaj si nekaj izpostavil izmenjavo, si bil na kakšni? Malo drugače. Malo Ni bila drugače? glih izmenjava. Ok, lahko se pol tega dotakneva. Bo. Mogoče pa vse na začetek ta vzdušje, ki si ga potem nekako začutil, a ne, v bistvu, ko prijemo na EFA, razni predmeti, poznanstva, neke take zanimive anekdote, izkušnje, ki nas potem oblikujejo skozi študij, pa potem verjetno tudi za naprej. Tle je full funny story. Že prvi dan je gospod Kovač za pravo nasmel. In prvi dan me je toliko navdušil nad pravom, da evo, če bi bil še eno življenje, bi bil pa pravnik, odvetnik neki. Prav spomnim se, tam sem sedel, poslušal njegove zgodbe, še kar jaz bi rekel, da je moj najljubši ali pa en izmed najljubših profesorjev tule na IFA-ju. Prav tako sem bil, koliko hudo, koliko je izkušen, koliko je moder, koliko dobro razmišlja, koliko me zanima pravo, ki je itak govoril o pravo, a ne. In sem bil takoj tako, a bi se jaz mogel na pravno vpisati, mogoče, a grem mogoče na podiplomca na pravno, a ne, pa še to kombiniram. Skratka, že takrat mi je ful pržgal to in od takrat naprej me je pol pravo ful zanimalo. Ne vem, je bilo samo v prvem letniku smo imeli pravo ali tudi v drugem, ne spomnim se, ampak vem, da sem ful z užitkom bral in ful z užitkom spraševal in profesorja in potem, to se reče na vajah, asistente, tako, kar se te tematike tiče. Tako da ja, jaz sem kar zelo hitro dobil občutek, da sem se prav odločil, ker na srednji šoli, torej po koncu osnovne šole, ali takrat, ko se vpisuješ v srednjo šolo, takrat sem imel večji izziv. A se vpisati na gimnazijo ali se vpisati na mehatroniko. In po moje sem 3 mesece imel zelo težko obdobje, a sem se vpisal prav, pa a se prepišem oziroma vržem stran dobesedno 1 leto, pa grem pol na gimnazijo. Kle na faksu, po moje v prvem tednu sem bil tako, to je to. In dam hodil z navdušenjem, obema staršema razlagal, kaj se bomo učili, ker pač oba vesta tematike, a ne, če ste naredili magisterij z teh vod, tako da sem bil takoj zasejlal s temi vedami in užival. Vrhunsko. Ne, to je najlepše slišati v bistvu, da že prvi dan oziroma prvem tednu ugotoviš, da si nekako se pravilno odločil. Pa nočem zdaj res, da izpade to, da ful promoviram. Meni je bilo res cool, jaz sem bil en izmed unih mogoče geekov, prav spomnim se pri računovodstvu, ker sem na koncu vaj ali pa predavanj, ko so že vsi šli, se še kar ni bilo jasno, ne vem, kontež, ko smo imeli debet pa kredit, a ne. Ni bilo ne mi jasno, pa sem na koncu bil tečen študent, za profesor, res kle ne zastopam, mi lahko še enkrat pač to razložite. Tako kle sem imel res, sem dajal več, tudi jaz po moj kot študent, več nazaj enega zanimanja, pa res sem bil lačen tega znanja, res me je zanimalo. Tako da ja, jaz mislim, če te stvari zanimajo, pač ti je to top, no. Ja, vsekakor potem lažje v bistvu nekako tudi znanja več absorbiramo, ne, če nekako smo čisto noter oziroma vključeni oziroma nas ena stvar pa res zanima. Definitivno. Ok, zdaj vmes smo malo nastavili tole izmenjavo, pa si rekel, da ni bila izmenjava, pa bi mogoče tukaj izpostavil, kaj pa je bilo tisto? Želel sem si izmenjave, pol je pa po spletu okoliščin prišlo, da če se ne motim, sem šel na koncu prvega letnika prvič v Ameriko delati čez poletje, ampak lastna režija. Imel sem slučajno poznanstvo v Minnesoti, na enem jezeru so imeli torej od v bistvu mojega vira brat je lastil marino na jezeru v Minnesoti. In sem uspel tja priti delati, sicer samo za 1 mesec, mislim, da pomagati. Ne vem, imeli so pumpo, gas station na vodi.
imeli so trgovino, imeli so servis čolnov, nautika je mene vedno ful zanimala, evo, še eno življenje. 16. Tako da sem šel tja najboljši mesec, po mojem, tistega leta ali pa tistih 5 let, ne vem. Skratka, ful sem že, ful je bilo dobro, ful sem spoznal ljudi. Sploh mi ni bilo kot delo, dejansko delati, zaslužil si tak 3-krat več kot v Sloveniji, če gledaš samo urno postavko. Tako to je bil moj prvi stik z nekako s tujino. Mislim, se sem skozi ful potoval, ampak da si nekaj več delal v tujini, ne sam turistično. Tako da po naslednjem letu sem bil pa tako, zdaj pa jaz hočem tega več, ne sam en mesec. In sem spet po spletu okoliščin uspel priti spet v Ameriko, v en resort za zelo bogate Američane v New Hampshireu, torej to je state nad Bostonom, nad Massom. In sem šel za 4 mesece tja delati. Od enkrat junija, na začetku junija smo že mogli iti, pa septembra mislim, da smo šli nazaj, tako da se spomnim, ker sem mogel profesorje prositi, če mi dajo prej roke, ker mislim, da je bil, zdaj sem malo zmislil, ker je bil zadnji rok, da si prišel v resort, je bil 20.6. Američani imajo že prej konc šolanja in že prej grejo in te enostavno oni ne bojo čakala, ne. Ja, In se spomnim, klene, 3 izpite sem ful prosjačil, da so me prej sprašvali nekaj, toliko, da sem dobil ceno in da sem lahko šel. In to je bil pa ziher najboljši experience mojega življenja, to delo tam in sem enostavno potem naslednjo leto sem hotel to ponoviti in sem šel takrat še enkrat. In zaradi tega, ker je to 4 mesece, pa ti onemogoči, da bi šel na polletno izmenjavo, ker ti seka ali prvo polovico leta ali pa drugo polovico leta ti skozi seka in ne moreš. In sem bil spet tako, oboje bi rad, ful bi rad, ampak za nekaj se moram odločiti in enostavno je bilo to pol. Ne, pa sej, kot si na začetku rekel, v bistvu, ne, da nam je bil ta datum namenjen, lahko tudi rečemo, da ti je bilo pa to namenjeno v bistvu in tako si imel dobro izkušnjo iz vseh teh poskusov, no, tako da ti je zagotovo tudi nekaj dal. Definitivno, veliko. Kaj pa bi izpostavil kako stvar, te zadnje, kaj si tako, ne vem... Veš kaj, tam si sploh prvič, ko sem šel, greš sam, a ne? Ti si na drugem koncu sveta sam, koliko se moraš ti znajdeti, koliko moraš začeti zase skrbeti. Prvič sem mogel tuhtati, a bom imel dosti perila v pranga, da bom cel teden lahko, ne vem, delal, a ne, prej ti tak mama hotel to doma rihta. Dobil si torej plačo, v Ameriki je plača na 14 dni. In si mogel pač razporejati to, ni bilo tam neke mame, ki bi ti dokapitalizirala, ki bi ti zagustilo. Ful je priložnosti v Ameriki in smo pol vsi, ki smo delali, smo še imeli side hustle v tem resortu. Spet, to je bilo, resort sta 2 dela, torej 2 dela erije in skupno, če se ne motim, je ene 80 hišk zajema. Torej, ti imaš v vsakem momentu v resortu 80 izjemno bogatih ameriških familij. To si pač mi ne predstavljamo tega nivoja wealtha. Skratka, in oni so spenderji. In to, ne vem, eni so ponujali masaže za 200 evrov na uro, to je pač njim tako, ja, zdaj vsak dan celo družino. Pač why not? To je bilo až tak nivo, da je bil račun, recimo, samo toliko, da zjasnimo, kakšni so to denarji. Račun, ne vem, ena familija 3 hiške najela, za cel teden je bilo to $100,000, pa ko so pač ček pisali v ofisu, je rekel, da je še 20% all staff tipa. To je tako 200 evrov še za en teden. Sam tipa za pač cel staff, za nas, ki smo zagotavljali vse te storitve. Tako da ja, tem je bilo ful dobro zaslužiti. Moj side hustle je bil, se bova mogoče tega dotaknila, med faksom sem jaz začel se s car detailingom ukvarjati, torej z poliranjem avtov, detajliranjem nega usnja, skratka vse, kar je z jeklene koničke in sem to tudi probal tam, a ne, sem si na Amazonu naročil par preparatov, mašinc. Imel sem prostor tam, ker sem delal v maintenance shopu, se je rekel, tako to je bilo tako ful velik dvorišče, pa vso orodje sem imel, pač vse sem si lahko tam sposodil. In pol sem te hiške, ki sem jih jaz servisal, to je bilo v vsakem momentu 10 hišk, rečva, 8 hišk,
gosti so ful v redu, se zapričaš, sem povedal, s čim se ukvarjam in avti so bili standardu primerni, ne. In ja, je bilo kar nekaj teh fotrov, ki so bili tako, ja, na ključ od Bentleyja, daj, pejt ga zrihtati, pa ga pripelj nazaj. In prvo mi je bilo ful smotan tako računati, a ne, po je bil pa vsak tako, ne, mi je dal $100, pa še tako, ful dobro si zrihtal še 200 on top, a veš. Pa sem tako, okej, super. Tako da, pa ne zdaj sam govorimo o monetarnem smislu, tule in general je bil ful lepo in ful dober. Ja, v bistvu si bil kar podjetno, ne, to, kar sem nekako že na začetku povedal, da imaš to podjetniško žilico in si v bistvu poleg tega nekega main joba delal še nekaj zraven. Why not? Dobrobitno dejavnost za obe strani, win-win situacija. Win-win, tako, why not? No pa dajva se dotakniti tega, ki si rekel, da si pa se že v času dodiplomskega študija odločil za to, v bistvu si našel nek side hustle, neko študentsko delo oziroma namesto študentskega dela, da si se pokvarjal z detailingom Tako, avtomobilov. tako, tle je, mislim, ko smo prišli do sem, spet iz izvora moje ljubezni do tehnike, do avtošporta, do avtomobilizma, oziroma petrolhead, tle spet, če imamo 17. življenje, bi bil v tem, ne. Tako da, ja, kako je to, ko smo od tega prišli, slučajno sem šel v eno firmo, ki so oddajali športne avte in sem bil tako, lahko prosim, nekaj jaz delam pri vas, pa čeprav zastonj, samo da sem v stiku z dobrimi avti. In zdaj, da malo skrajšam, sem začel čistiti njihovo floto avtov, najprej zastonj, potem sem jih začel plačevati. To je bilo 10 avtov, ki so zaradi najemov so se skozi rotirali in so tedensko rabili čiščenja. Potem so mi začeli zaupati, da so mi jih dajali, ne da so mi jih oni pripeljali, ampak sem jih kar sam vzel v firmi, k sebi domov peljal, hvala Bogu, smo živeli, mislim, moji starši živijo v hiši in je Zavarovanje. ne, parking, no, dosti prostora za Okej. pranje, cev, pač vse sem imel, a ne. Pripomočke sem si kupil, preparate sem si kupil, tako da so mi to zaupali. Pol pa, ne vem, pol mi pa, mislim, ne, da mi ni bilo dosti, ampak sem imel dosti časa in se je to začelo malo, saj, ker sem enkrat v teh krogih ljudi, ki si najemajo avte, imajo tudi oni dobre avte, pa sem jaz začel še oddajati te avte, sem dejansko kupce spoznal, pa spet vsakmu omenil, ki je vprašal, kaj pa drugače delaš, pa tako pa avte čistim dobre, a ne. Pa od ust do ust, skratka, na koncu sem imel, vsak vikend sem to delal, vsak vikend sem imel polno. To je bilo tudi kdaj, ne vem, tako 5 pršejev pred hišo, po mojem so si sosedi mislili, kakva ta dela. Tako prav lepo je bilo videti, res. Kam že lahko hodi vaš sin na ekonomsko? Ja, res, tako da užival sem ful v tem. Pač imam en tak, če delaš s strastjo, se mi zdi, boš vedno delal dobro, pač karkoli, ne vem, ne gre, jaz sem tako YouTube odprl, pa pač, če bi bilo treba 6 ur študiral, kako, ne vem, neko feltno, hudo, karbonsko zdetailirati, a ne. Tako da, ja, kle sem ful užival. Zakaj sem pol nehal, bi se vsak po moje vprašal, ker sem tudi ful dobro služil takrat. No, vse to sem te zmislil ravno vprašati, zakaj si je pa prenehal s tem? Škaj, spoznal sem, da ne moreš skalati. Probal sem z 2 prijateljoma, kakor pomagačema, pa sem takoj videl, da ni tak nivo natančnosti, kakor sem ga jaz. Najbrž zato, ker jim je bil to tako šiht, ne dejansko strast. Tako da sem bil tako, okej, ali bom delal to sam do konca lajfa, očitno, ali pa pač to ni, mislim, ne želim tako nadaljevati, ker to je bilo res med vikendi pol tudi po, ne vem, 16 ur na dan, prisilna drža, če delaš noter v avtu, a ne, če si vzuni, okej. Če delaš noter, moraš biti skrčen, za moj križ to ni okej in me je pol že ne vem, kako sem bil star, 19-20 let, sem imel težave s križem in sem bil tako, mogoče malo prehiter. Pa moš lahko damo disclaimer, da si tudi kar zelo visok, ne, tako da. Ja, imam 194 centimetrov, No, tako da, ja, to pa mislim, da je pol prišla že nova priložnost, se je spet mogoče life malo drugače obrnil, pa sem bil tako, okej, super izkušnja, ful sem vesel, da sem se lotil tega, da znam to, sem se ful naučil, ampak let's move on. Ok, let's move on. Pol pa recimo, da se predstaviva na konec študija, pa mogoče tle nadaljujeva, kam te je potem pot zanesla. Potem je že v bistvu s to isto ekipo, ki smo mi oddali te športne avte, nas je že med študijom zanesla, da smo začeli co-foundali en startup tehnološki. Ideja je bila na kratko Airbnb za avte. Torej,
da ti lahko recimo jaz preko te platforme oddam svoj rabljen oziroma kakršenkoli avto. A ne? Zdaj, zakaj? Ti si nek tujc ali pa si, ne vem, Slovenc, ki da svoj avto na servis ali pa ga nima, pa ga rab za počitnice. Zakaj bi ti šel v rentakar in rental nov avto, če mogoče ti je to čisto vseeno, pa bi lahko plačal polovico tega denarja za en rabljen avto. Tako da to je v naših glavah full pil vodo, tudi v Ameriki to pije vodo, aplikacija Turo v Ameriki obstaja že ne vem koliko let, ampak veliko. In to gre, pri nas se to ni najbolj prijel, tukaj čisto mislim, da zaradi naše mentalitete, da se žensk pa avta ne posoja, ali kakorkoli se reče. Tako da pošlo to malo na stranski tir, pa smo začeli z mikromobilnostjo ukvarjati, skiroji, električni skiroji, električna kolesa, vodene ture z tole MOL, Ljubljansko občino smo naredili par tur po Ljubljani, z rezorti smo začeli delati, personalizirane ture smo začeli delati, tako da ja, bilo je v bistvu vse vezano na aplikacijo. Jaz sem imel čez vedno tehnični del, torej ali skiroje, ali kolesa, ali skratka tam, ki me je bolj zanimalo, ker IT me ne zanima in to sem bil čim bolj pač zrihtite, a ne drugi. Tako da ja, to se je že vmes med študijom začelo dogajati in takoj, ko sem končal študij, naslednji dan sem bil že zaposlen v tej firmi, sem imel že pogodbo podpisano in tam sem bil po mojem pol ziher leto pa pol še, ali pa 2, ne vem točen. Pol se je pa vmes že začela ta moja zgodba in sem pol šel čist na svoje. A bi mogoče tukaj se prej navezali, si rekel, si začel že med študijom, pa da ste začeli to z ekipo, ki ste pa se prej ukvarjali z posojanjem oziroma ponujanjem avtov v najem. A je bil to kakšen sošolec, kolega iz faksa, se je ta ekipa tukaj spoznala, v bistvu to? Ne. Jaz sem prišel v to firmo čisto, se pravim, tako, a lahko pucam vaše avte. Nobenega nisem poznal. To je bil en mogoče malo bolj prepoznaven Slovenec, je bil lastnik te firme, so se ful hitro ujela. Pol je pa začela, nas ni bilo veliko v tistem momentu, pol so pa začeli ljudje prehajati, on je bil pač itak direktor in večinski lastnik, tako da ne smem sebe preveč dvigati. In se je pač pol strukturirala ta nov startup, naredila se je ful dobra ekipa, on je res ful nakonektan. Tako da, če sem kaj dobil poleg znanja, sem dobil pač konekšne v tej firmi, ker so res hudi ljudje takrat prišli, od IT majstrov, dizajnerjev, pač tako biznismenov za ne vem, PR delati, pa za business development, za marketing smo imeli skozi odlične, tako da ja, pa se je na tak način strukturirala. Vem, da sem tudi jaz ful študentov takrat pripeljal, sem poznal spet ljudi. In mislim, da je 2 ali 3 iz faksa sošolce pripeljal, ne vem sicer, kaj so točno delali, pa še 2 ali 3 tako druga poznanstva, ne vem, da en programer je moj prišel, pa v bistvu ne še več, veliko je bilo, tudi mojih poznanstv, tako da mi je bil vedno ful hvaležen. Tale Klemen je tako rekel, če pa kaj imaš pa res hude, ko se reče, lide oziroma ne lide, pač poznanstva, kakorkoli predloge za ekipo. Pa bi mogoče, ko si ta poznanstva omenil, pa connection, v bistvu, ko iz prve roke povedal, koliko je to pomembno, da si to ustvarjamo oziroma probamo čim prej si nekako ta socialni kapital zgraditi, že v času študija, pa potem sploh poslovnem svetu. Jaz mislim, da je ful lažje delati, pač, če takoj veš, ne vem, če je problem z nečem, da takoj veš, koga lahko pokličeš. Tako da mislim, da je to meni osebno ful to pomeni in sem ful hvaležen za moj socialni krog. Verjamem, da kakšnim bolj introvertom pa to je težko, ampak ja, meni to dobro dela in ne vem, ker imam kakšen praven problem, mi je ful dobro, da je en boljših prijateljev odvetnik, sam pokličem, povem težavo, mi lahko svetuje. Zdaj imam končno tudi, ne moram reči osebno bančnico, ampak trustworthy person v banki in mi tudi to ful pomeni, da mi takoj reče, ja, to šlo skozi, to ne bo šlo skozi, take zadeve. Tako da več področji, I guess, ki imaš na tak način pokritih, boljše je. Tako da meni je to ful. Ok, a bi se prestala zdaj načela sva
s tem, kar se ukvarjaš danes v bistvu. Pa to verjetno že naslavljama idejo oziroma tega, da si soustanovitelj, ne, Elinor Cosmetics podjetja. To se je potem začelo po tej zgodbi z avtomobili. Vmes. Torej, zgodba z avtomobili je pol počasi začela ugašati. Jaz sem pol edini ostal na tem, da sem to fural čistko za zraven, da sem še tistih par avtov oddajal. Glavnina je bila takrat torej Giro podjetje, kjer smo delali torej ta software, te aplikacije. Potem je pa spet malo splet okoliščin, malo ne, začela se je korona. Imel sem enega ful dobrega prijatelja, ki spet sem mu oddajal avte in pol začel skrbeti za njegove avte, torej spet me je pač samo življenje porinilo v to situacijo. On je, mislim, največji slovenski e-commerce guy, pač največjo firmo ima v e-commerceu, torej v spletni prodaji, in sem bil tako, kako je to dobro, kako je to easy, ne? Jaz bi tudi nekaj tega probal, tako zanimalo me, evo, še 18. življenje, spletna prodaja. Tako da takrat se je prižgala ta želja, ampak se mi je zdelo ful zakompliciran. Tako kot sem prej omenil, ne maram IT-ja, ne maram, ne vem, raznega kodiranja, in sem bil tako, to je samo neko HTML, spletne strani, te vmesni členi, procesori, plačile. Tako, me je zanimalo, ampak sem imel 100 enih razlogov, zakaj ne bi se v to spustil. Pa sem pa spoznal zdajšnjo partnerko, Karin, med covidom. Karin je bila pa izjemno uspešna make-up artistka. Mislim, da bi trdil ena najbolj uspešnih ali pa prepoznavnih make-up artistk. Če ne samo v Sloveniji, po moje so kar po Balkanu poznali. Skratka, izredno dobra. In ona je hotela pustiti en pečat v svetu make-upa, v svetu lepote, in je hotela narediti en brand. In pa sva bila tako random po 2 mesecih, ko sva bila skupaj, sploh še skupaj nisva bila, vem, da je bil december, sva bila tako, pa dajva midva skupaj firmo narediti. Čist YOLO varianta, probiva, kaj pa lahko zgubiva, ne. Njena želja je bila narediti izdelke, moja želja je bila prodati na spletu, a ne. In spet, tule je spet en moj rek, ke se ga poslužujem, pa ke je po moje moj najljubši, vrži se v vodo in se pol nauči plavati. Je spet to, mislim, sem spet to naredil, nisem imel pojma, ampak sem rekel, ja, daj gremo. Sva naredila ali SP, ne spomnim se, spletno stran, spet prek enega poznanstva, naučil sem se, kaj je Stripe, kako PayPal povezati, ta generator računov oziroma ERP sistem, itd. In je to začelo pol piti vodo, od leta 2021 je vse splavilo, 3 mesece potem, ko sva se odločila imeti nekaj svojega. Tako da, pol je pa to rastlo, dodali smo izdelke, jaz sem bil še kar na Giru zaposlen, pol sva pa začela midva že tule zaposlovati ekipo oziroma širiti ekipo. In pol sem bil v eni točki, čak zdaj, tule nas je 5 na Elinorju že, jaz sem pa še kar zaposlen v Giru, pač mogoče nima to več najbolj smisla, in sem pol naredil en tak soft switch v mojo firmo. Še vsem sem tam ostal kot, ne rečem svetovalec, kakorkoli, skratka, pol leta sem še delal pa predajal moje delo, da ni bilo pač na hard odsekan, še vsem sem pač spoštoval te ljudi in nisem hotel karkoli tako izpadati, tako da ja, sem počasi pol tam nehal, pa šel full time na ta projekt. Tako da ja, pa smo pa se temu Orange posvetili, Orange razvijali, bili v eni točki najbolj prodan slovenski make-up brand. Zdaj ne spremljam več številk, koliko kdo drug dela, ampak ja, je šlo zelo lepo. Odlično. Da bi pa mi to malo bolj razbila, ne, pa bi nekako začetek, rekel si, da si spoznal punco in po enem mesecu v bistvu nekako sta že kovala podjetniški plan oziroma poslovni načrt za vzpostavitev neke nove kozmetike, nekih produktov, pa bi tukaj lahko malo navezala znanja, ki si pridobil tukaj iz EF-ja, ampak v bistvu kako sta se sploh lotila tega, buildati z njimi nek produkt, ustvarjati nek brand. Pa si rekel, da si se dosti vrgel v vodo tukaj iz teh strani, ker pač spletne prodaje nisi poznal. Ona je sicer že bila mogoče malo v tem fohu, če tako rečem, beauty industrije, ne, ampak vseeno, no, to me najbolj zanima. Ja, tule mislim, da sva ful dobro komplementarna, zato ker je vsak od naju dober v čisto drugih stvareh,
pa v tem, ker recimo Karin dobra jih jaz ne maram, pa v teh, ker sem jaz dober jih Karin ne mara. Tako jaz vedno rečem, da sem jaz backend, ona je frontend, tako da jaz skrbim v zadnji, ne vem, za finance, da štimajo, spreadsheeti so moja stvar. Ja, zdaj tudi spletne strani pa te zadeve, zaloge, logistika, sistemi, plani, prodaja. Ona je pa čisti marketing, ona ko vzame kamero, pa se pač posname, ki je tudi, ona ima kar veliko bazo na Instagramu, to je tudi ful pomagal, ko smo lansirali. Tako da ja, ona ima, ne vem, ona deluje s srcem, jaz delujem z možgani in se mi zdi, da tudi zaradi tega ful dobro sprejemava odločitve, ker jaz čisto matematično pač nekaj preštudiram, ona pa to dejansko čuti, a je prav ali ni prav. Se ne vem, je to ponavadi moške, ženske, ampak ja, pri nama to verjamem, da je to ena od ključnih stvari, da dobro delamo. Skratka, ja, takrat, kako smo začeli, najprej bilo treba najti nekoga, ki bo delal te stvari. Noben od naju ni kozmetolog ali karkoli, ali nima laboratorija, da bi to začeli delati. Psihologija takrat je bila, vsi dajo fokus na obraz, dajmo fokus na cel telo. Zato smo naredili body scrub, torej peeling za telo pa olje za telo. Razvili smo ga v Sloveniji, s slovenskim podjetjem. Do tega je tudi trajalo, da smo prišli, ker nismo vedela, kje bi delali, s katero proizvodnjo bi delali. No, se boš lahko tukaj poveš, kako si sploh lotil zdaj, jaz, da ne vem, odprem računalnik in kaj vpišem, da najdem dobavitelja, oziroma so bila tukaj spet poznanstva tista? Ne, kle pa ni bilo nič poznanstva, kle so pa vse iz Googla, takrat še ni bilo ChatGPT-ja, da bi mu to enostavno napisal, ampak nekako so prišla do enih baz, kaj bi rekel, proizvajalci kozmetike v Evropi in dobiš full baz in takrat so poslala 200 sigurno povpraševanj po celi Evropi. Oziroma ne samo Evropi, tudi Kitajska, Srbija je bila noter. Kaj v bistvu nekako ti si vpisal, kaj bi imel, Ja. In pol v bistvu oni ti sporočijo, se to sploh da narediti, kaj se rabi, ali? V bistvu ne, če se da, ampak če oni to delajo. Aha, okej. Tako, ko imaš, ne vem, eni, ki delajo samo tekočo kozmetiko, eni, ne vem, stika ne znajo taki narediti, eni, ki delajo samo v trdnem stanju, čist tak, banalen primer. Skratka, pol smo to, itak jih polno odgovorili, ali pa še več, pol smo to zožali izbor na ene 14 proizvodenj, ki so dejansko poslali sample, kaj približno znajo narediti. Sampli so bili tudi iz Kitajske, ker nas je zanimalo, ali je to res krep ali je mogoče za kaj, čeprav sva vedela, da Made in China ne bo ali nikoli. Ampak še vseeno, poslali so sample, pa so Poljaki poslali sample, Grki, Srbi, 3 slovenske firme, če se ne motim, Nemci, nekaj od skandinavskih držav, ne vem, katera je poslala, skratka, Hrvaška, to je to, kar se zdajle spomnim, no. In pol smo testirali. In testirali smo prišli na koncu na 5 vzorcev, ki je bilo okej. Najboljša sta bila ena proizvodnja iz Grčije pa iz Srbije. Iz Grčije, pa smo pa začeli pač naprej, kako bomo zbirali. Iz Grčije je bilo tako kako bo to drago pripeljati, to so to zalogo k nam, ne, da bomo pa lahko naprej. In je ta razdalja, ta logističen strošek pol od tehto, da v to ne bomo šli. Srbija, ful dober, cesten promet, šlo bi vse, mislim, da se je Grčija, bi tudi bil cesten promet, ampak Srbija je toliko bližji, bi šlo, ni v EU, vse dokumentacije treba na novo kle narediti in smo bili tako, to nas bo pokopali že na začetku. Pol, mislim, da smo šele zatem najdeli to proizvodnjo, s katero smo dejansko začeli v Sloveniji, v Ljubljani, so pa naredili top izdelek, logistike praktično ni, ker je v Ljubljani, a ne, naše skladišče je tudi v Ljubljani. Razvoj je ful hitrejši potekal, ker razvoj poteka, da torej mi napišemo, kaj bi radi, oni naredijo prvi set samplov, pošljejo, mi to testiramo, rečemo, ok, izmed 10 samplov sta sample 1 pa 6 v redu, ampak kle je ta mastnost ni ok, kle to ni ok, ta je pregrob, pošlješ to nazaj, te feedbacke, oni naredijo, ne vem, novih 10 na podlagi tega in spet back and forth, dokler nimaš ti svojega izdelka, ne. In predstavljaj si to delati z Grčijo, vsakič pošiljati, vsakič DHL, vsaka pošiljka, ne vem, 50 €, pa se zgubi, pa zmrzne, pa ne vem kaj, kle pač se posedeš v avto, v 5 minutah sem na Viču. In je res pomagalo to, no, sem vesel.
Ampak testiranje ste bezvali, ki je v bistvu in-house, v bistvu, kako ste se odločili po tega, to je v redu, ali kako šlo nekim smernicam, ki ste jih nekako postavili? V bistvu vse, pa še danes testira samo Karin, zato ker kar se make-upa tiče, ima toliko znanja. Ona prime izdelek v roko in ve, a je to ali ni to. Tako da 80% pretehta to, pol so pa še obstojnost, da si da gor, da res vidi čez cel dan švicanje itd., če je to. To je to, kar se tiče skincare linije, kle pa imamo tudi zunanje svetovalce, ne vem, Daily Moisturizer smo razvili z eno prav kozmetologinjo, smo let pa pol testirali vse stabilnosti pa te zadeve, tako da ja, za te stvari, ko ona ni toliko suverena, najamemo pol eksternega. Ok, pa da rečemo, da distributerja imamo, nek produkt že imamo vzpostavljen, zdaj pa prodaja, grajanje brenda, kam zdaj gremo? Ja, to je bil totalno, to so bile moje besede takrat, ziher. Takrat sva pol spoznala enega programerja, ki nam je pomagal, oziroma je naredil spletno stran. Jaz sem zraven to skozi gledal, skozi mi je kazal, skozi sem se učil, da karkoli bo pol, da sem znal sam delati, ker on je rekel, le jaz lahko to delam, ampak 50 € na uro boste pač dala, ne. In sem bil tako, fakt mi tega nimamo, se bom jaz naučil, I guess, čeprav ne maram tega. Skratka, sem se takrat ful tega naučil, spet vse sisteme povezati, hvala Bogu, je on to vse znal, tako da sem mu neskončno hvaležen, da me je vodil skozi to pot postavitve spletne trgovine. Kje je moje znanje končno prišlo recimo na plano, ker je bilo treba računovodstvo zbrati, kar sem govoril, ne vem, sem klical 5 računovodskih hiš, saj znal sem se pogovarjati, veš, ekonomski žargon, računovodstvo, saj vedel sem, kaj so sredstva, kaj so te zdaj, tako da ja, tukaj sem pol začel tako uživati tudi v tem procesu. Kako smo začeli prodajati, tukaj nam je čist pomagala v bistvu od Karin baza sledilcev, s tem smo začeli in je bil ful dober tak začetniški push. Naredili, ne vem, prvi dan, koliko je bilo 40 naročil, midva sva bila čist presrečna, kako je to možno, sploh narediti ker po pol leta se ti poplača v enem dnevu, v pravih urah, veš, toliko dela. Spomnim se še v bistvu takrat, sem šel jaz sem zaposlen v uni firmi, v Džiru, in bi mogel ene skiroje pobirati s kombijom in sem rekel, ne vem, da imam zobarja, da nujno moram iti in sem šel z unim kombijom pobrati zalogo pilinga pa olja, ker to je bilo, ne vem, 1 tono stvari, sem mogel pol peljati k meni domov v dnevno sobo v bistvu, tako da to mislim, da moj takraten šef ni vedel. Tako da taka zanimiv sadek. In pol se je začelo to, ko je začel revenue noter prihajati, pol sem se pa začel učiti, pride toliko enot denarja, koliko od tega ne smeš zapraviti, kaj ne vem, davek, koliko od tega lahko zapravim, koliko od tega gre za nabavo novega materiala, novih izdelkov. Mi sva bila čist self-funded, vsak je dal, ne vem, 10 € v firmo takrat, ko sva hvala Bogu jih imela našparanih. Kako to reinvestirati v zalogo, pa ne vem, ostane, ne vem, 30% od tega inkama, kaj pa s tem narediti? Dajmo več, dajmo v oglase, da bo več prodaje, da bo tako. Pa sva se na tak način začela učiti. Ok, potem pa spletna prodaja je očitno, več kot očitno bila uspešna, predvsem tukaj zelo pomemben ta nek established brand, v bistvu Karin. Kaj pa, če muč tega ne je bilo, kako bi pa takrat postopila, oziroma bi to sploh recimo vidva začela? Jaz tako pravim vedno, ne vem, kaj bi bilo, ful pomagal na začetku, res je pomagal na začetku, ne vem, to je bilo 10 000 ljudi takrat, ki je lahko videl to, ali pa recimo, da je polovica tega je videl ta brand. Tako da to je bil začetni push super, ampak to ti pomaga lih 3 mesece, pol ti fulfilaš to publiko in pol rabiš pač nove. Tako da za začeti top shit, pol pa kako boš pa obdržal te stranke, pa dobil nove, je pa enostavno, da imaš izredno dober produkt. Tako da, to je. Ok, pa zdaj nam pride na to sredino, se pravi, zdaj imate tudi nekaj v fizičnih trgovinah, zdaj pred kratkim ste tudi v Spar Slovenija, pa
Pa me zanima, kako pa počneš potem graditi, kdaj se pa odločiš potem, da zdaj pa moram biti prisoten tudi fizično v ne vem, drogerijah, v trgovinah, Kako to je v nas pripeljalo, spletna prodaja je ratvala pol skozi težja, skozi bolj nasičena, pa skozi dražja. Takrat, ko smo začeli, je bilo še, mogoče smo lovili tisti zadnji val e-commerce, malo smo bili mogoče pozni, pa ni to noben izgovor, še vsem smo ful dobro delali, tudi ekipa je bila vedno super, kar se tiče marketinga pa e-commercea. Pol sem pa jaz v bistvu čisto nekih svojih interesov hotel začeti graditi B2B, čim več retaila, čim več tega, ker e-commerce je kapitalsko oziroma iz cash flow vidika ful zahteven. B2B je pa iz cash flow vidika ful dober, a ne. In sem hotel, mi smo bili, ne vem, 99% e-commerce, 1% B2B in sem hotel ta procent zvečati. In pa sem začel razmišljati, kako. In ja, smo napadli najprej lekarne, smo bili ful uspešni, smo kar v precej lekarn prišli, pol manjše trgovine, ne vem, Zlata ptička v Kamniku, še zdaj izredno dober partner, izredno dobro prodajo. Pol je bilo tako en čas, je ta procent rečemo zrasel na 10-15%, pa sem pa tako, kako naprej, zdaj gremo pa k velikim playerjem, tule imamo pa, ne vem, DM, Miller, Truš drogerije, Spar, ne vem, Mercator, če bi še hotel, Hofer, je tudi dober tak partner, tako da ja, pa smo pa začeli kontaktirati te velike playerje. Prvi, ki nam je ratal od velikih playerjev, je bil Truš drogerije, to je bilo mislim, to je bilo letos, poleti, ja. Te pogovori tako vsi trajajo, od prvega sestanka do tega, da smo bili v trgovinah, to gre več kot pol leta, ker nič. No, saj moč pa tukaj vpišeš malo, v bistvu, kako pa zdaj mi pristopamo, ne, je to podobno, kot smo iskali dobavitele, ali v bistvu na kak način mi naredimo prvi kontakt, pa da nas potem povabijo na sestanek, pa da mi se dogovorimo, oziroma da oni prepoznajo nek added value, pa... To bi rekel, to je najtežja stvar bila. Mislim, ja, najtežje priti do njih, če gledam celo časovnico Elinor Cosmetics branda, bi ziher to dal na prvo mesto, kaj je bilo najtežje narediti. In sicer dobiti pravo osebo, to sploh DM, to je tako težko noter priti, noro, ne, to je 100 klicev, da prideš pač do ta prave osebe. Tudi Spar, tudi Tuš drogerije. Hvala Bogu so nas poznali v Tuš drogerijah, so rekli, da nas poznajo, to ful pomaga, če so že slišali zate, ne, da nisi res no name brand. Tako da ne vem, nimam tule čisto odgovora, kako smo dejansko prišli do tistega prvega sestanka, vem, da sem šel sam v Celje, sem se peljal, nasproti od mene so 4 ženske iz uprave sedele takrat in sem bil nek mali hustlerček, ki sem jih učil, kako BB kremo našeš. Ampak smo se ful zaštekali, ful zavajbali, še zdaj ful imam rad te punce v Tuš drogerijah. Tako da ja, so takrat bile navdušene, smo se zmenili, s katerimi izdelki bomo šli noter in res pol leta zatem smo že postavljali te penale v tuših. Spar je bil let pa pol od prvega sestanka do prve lokacije, ko smo bili noter. To so res taki, pa nobenega nočem tule tako očrniti ali pa karkoli, ampak verjamem, to so veliki sistemi, to so te planogrami, ki jih oni delajo za toliko naprej. Verjamem, da jih vsak dan kontaktira 10 takih, kakor smo mi, če lahko prodajo. In smo spet pol prek enega spleta okoliščin prišli do lih ta prave nabavnice, ki ima ta oddelek čez, z njo eno leto, kdaj lahko Pa se je pa zdaj septembrom se je v City Parku Interspar prenovil in je imela ona tako, ne vem, no, ali osebno željo ali so dejansko dobila navodilo, skratka, v segmentu kozmetike narediti en tak otoček slovenskih brandov, da se je malo dogajalo, tako da je rekla, to je perfekt priložnost, da gremo v prvo poslovalnico. Mogli smo narediti ta velika stojala in se je tako začela zgodba s Sparom. En mesec kasneje smo v vse Interspare šli, tako da trenutno smo v vseh
10 ali koliko 12 Interšparov po Sloveniji, pa na meni iti še v 20 večjih šparov. Ampak tam pa še nismo, tako da mi je izredno všeč, kako se kle razvija, izredno dobro je delati na tak način, pač B2B, tako da uživam, no, ne vem, kaj ne rečem. Bi mogoče se tukaj vprašanje, da bi mogoče za poslušalce pa rekel, kako si se pripravil, oziroma na kak način si se pripravil za tisti sestanek, takrat v tuš drugeriji, ko si rekel, zdaj nik tam sedi pred 4 iz uprave, kako se pogovarjati, kako se pogajati, recimo, ne vem, možda da malo pišeš, no, ta behind the door. Malo sem pa meditiral, ne, da bo šlo skozi. Siguren, pač moraš poznati svoj izdelek, tako da sem imel veliko pogovorov s Karin, me učila sestavine, me učila, kaj smo, kaj nismo, kaj ne smemo klejmati. Tudi vedno sem jaz bil zelo vpleten v support, tako da ne vem, kaj je bilo kakšno vprašanje o kakšnem izdelku ali pa formulaciji, mi je Karin povedala odgovor in sem si zapomnila, ne. Na sejmih sem ful spremljal, kako naše vizažistke aplicirajo produkte na stranke, kako delajo te preizkuse, a ne. Tako da nikoli nisem si zaradi tega delal, ampak spet sem se zapomnil. Tako produkte sem dobro poznal, predtem sem jih še bolj hotel spoznati, sem še več bral, še več s Karin se pogovarjal. Pol sem pa še imel 2 sestanka z potniki oziroma ko se reče, distributerji teh stvari. In so mi malo tako razložili, kaj firma kot Špar gleda, na kaj gleda, kaj ni jim važno, kaj jim ni važno, tako da sem se tudi jaz iz biznis vidika pripravil, a bojo oni samo maržo hoteli zvedeti, pa se pol tam delati, ali je to sekundarnega pomena, pa hočejo kaj drugega, skratka, to sem imel 2 sestanka prej, sem se po mojem kar v redu pripravil, no. Itak pa nisem vedel, prvič sem šel na sestank pač z enim mogotcem, pač s tako firmo. In sem se šel pač učiti. Tako sem rekel, saj kaj pa je lahko, itak ne prodajamo v tuših, če ful zajebem, še naprej ne bomo prodajali v tuših, kaj lahko zajebem. Pač karkoli je lahko samo še boljše, ne. Tako sem še z tega vidika. Zdaj za Špar sem pa poznal veliko podjetnikov, ki že prodajajo Šparu in so mi vsi v bistvu isto svetovali, kaj moram reči, kaj ne smem reči, kaj jih bo zanimalo. Tako da je bilo mogoče za Špar še lažje. Tako da. Ja, pa tudi že prej si imel izkušnjo iz tega. Pa izkušnja od tuše, tako. Tako da je mogoče kak tak fail, ki si ga vse naredil, pa si mislil, da moč zdaj pa tle je bil kiks, pa ne bo tega. Oziroma, če zdaj mogoče kdo, ki posluša, pa si misli, da smo mi zdaj točno tak nek sestanek, na kaj bi ga moč opozoril, da res, da se dobro pripravi, pozna svoj produkt, da ima to v bistvu miselnost, da se kaj pa lahko gre slabše, kvečem lahko gre še boljše. Pa to največ nima, ne vem, meni se tako zdaj, vse na koncu samo ljudje, pač, ki hočejo dobro delati. Če se bo dobro prodajalo, bojo uspešni oni, bo uspešna firma njihova, bojo, ne vem, nagrajeni, bojo vsi srečni, tako da, mogoče ena stvar, mi imamo zdaj, ne vem, 23 izdelkov, če se ne motim, SKU-ju ali pa 25, in smo mogli določiti, s katerimi izdelki bomo šli noter. Zdaj, če bi klasičen, podjetniški interes, kaj bi mogel jaz narediti, bi rekel z vsem, pojmo z vsem noter, saj jih ni toliko, ne. Ampak sem rekel, dajmo počasi, gremo s 5 bestsellerji našimi noter, pa bomo pol dodajali ali pa kaj ven vzeli pa zamenjali. Tako da se mi zdi, da sem hitro dobil en nivo zaupanja tudi od nabavnikov, a ne, da mi ne gre mogoče samo za denar pa za prodajo, ampak dejansko, da gremo skupaj, ne z glavo skozi zid, skozi začetek tega procesa, pa pol vidimo. Tako da to bi mogoče izpostavil, no. Okej, zanimivo. Se pravi, tudi na oni strani v bistvu, občutijo v bistvu, nekako vidijo, kakšni so interesi že preden v bistvu. To se mi zdi, ali pa je to mogoče taktika prodajanja, se ne vem, pač vzbuditi zaupanje takoj. Moj način je, da stranki ne vsiljujem čim več izdelkov, ampak da mogoče rečem, glej,
tole bi bilo ful dobro, ampak je mogoče zdaj malo predrago, pa ne prije ti to prav deva, čez pol leta pač se še enkrat usest, pa mogoče bo pa takrat pol to neki. In takoj, a ne, si dobil ta feeling, ne vsiljujem ti, nisem zdaj rekel, ne, stari, to moraš, to je najboljš ever. Tako da ja, ne vem, je to moja taktika, tako, ampak ziher ni slaba stvar, da grem počas, da ni takoj bum, pa morate vse. Ok. Kaj sem še mislil prej vprašati, v bistvu, ne? Mi smo res v biti industriji, kle konkurenca ni majhna, v bistvu je kar zelo velika, če dalje večja, v bistvu, sploh za nekimi nišnimi izdelki. Kako ste se pa tukaj lotila, oziroma zakaj, mislim, kako si videl zdaj, da boš pa ti z tem izdelkom, nekim produktom pa lahko konkuriral, oziroma v neko konkurenčno prednost napram nekim ostalim established brandom, ki smo tudi iz tujine zelo veliki? To je ful težko, se strinjam, da je izredno nasičen trg. Mi to probamo biti, ali pa smo probali biti, pa še kar probamo biti z hibridnostjo, torej da damo več funkcionalnosti v en izdelek, da vsak naš izdelek, ki je tudi dekorativen, ne vem, laično šminka, tudi neguje kožo ali pa ustnice, kakorkoli. Tako se otepamo teh funkcijskih izdelkov, ki imajo samo eno funkcijo. Probamo s tem biti malo različni. Probamo s tem biti, da so formulacije res čiste, res s čim manj umetnimi stvarmi, ker tisto, kar stane 2 evra na polici, to pač za kožo nikoli ne bo dobro. Tisti šampon, ki je 1 evro, to v lifeu ni dober šampon za lase. Tako da zdaj to vem, ker znam brati incije, a ne, ker je tam, ker je tak inci pomeni, katere sestavine so noter v izdelku, tam, ker je to izredno dolg, pa ker nič ne veš, kaj pomeni tisti dioksidi, pa ne vem kaj vse, je ponavadi to slabo. Ker pa ti skrčaš, pa narediš formulacijo iz dejanskih, ne vem, orihovo olje, ne vem kakšna seed oil, karité maslo, ker imaš pa to formulacijo kratko, ker vse veš, kaj pomeni, pa pride do zelo malo nekih konzervansov, pa polnil, ki pa niso naravni, oziroma tisto res, kar more biti, zato da struktura ne razpade. In ja, pol to stranki moraš predstaviti, zakaj smo mi mogoče malo dražji od nekih velikih brandov, zato smo dražji, zakaj izdelki tako izgledajo, zato tako izgledajo, zakaj embalaža ni toliko wow, zakaj ne kriči, pa je ne vem kaj, ful tako marketinško huda, zato ker rajš damo več v formulacijo in bo izdelek hud, ampak ja, izgled flaške pa pač pri nas ni toliko pomemben, ker jo boš po uporabi vrgel v koš, koža pač postane na tepe, ne. Tako da se skozi trudimo s to komunikacijo, pač saj na koncu to marketing, da stranki sporočiš, zakaj, ne. Ampak saj, lej, še vseeno je pa ogromno takih, ki rečejo, lej, cool, ampak boli me, jaz bom kupil ono za 2 evra, pač super, to ni naš klient. Ja, v bistvu pač ni to vaša ciljna publika, oziroma niso ciljne stranke. Super. Pa bi mogoče na tej točki pa še presedlala na pomen mentorstva. Na enem dogodku sva se že spoznala, pa si enkrat rekel, da v bistvu si povedala zanimivo zgodbo, kako si do enega zelo znanega slovenskega podjetnika prišel, pa bi mogoče tukaj izpostavil pomen mentorstva in pa zakaj je to pomembno iz vidikov, pa ne samo iz podjetništva, mogoče tudi za osebno življenje. Meni je bilo vedno ful. Hotel sem slišati ful, čim več zgodb, ali pa ljudi, ki so prehodili že to zgodbo, to pot pred mano, podjetniško in kakršnokoli, da mi kakšno napako povejo, kje bi drugače ravnali, ali pa kakšen nasvet dajo, kje bi lahko boljše ravnali, zdaj, ko nazaj pogledajo. Tako da ja, jaz sem se skozi trudil imeti take ljudi okoli sebe. Kako sem rekel takrat, sem že spoznal ful ljudi, ki sem avte oddajal. Jaz sem vsakega povabil na kavo, pa to so bila kar orank imena takrat, pa sem ga pač malo spraševal, kako je on naredil firmo TRD. Pol prav mentorje, pa sploh ne vem, kdaj sem začel imeti, jih je bilo kar nekaj. Zdaj najbolj recently, na koga si se navezoval, ampak ene par dobrih pogovorov sem imel, ko sem na LinkedInu odprl LinkedIn in našel lastnike hudih firm slovenskih, in sem jim napisal, čau, jaz sem Nik, ta pa ta, delam to pa to,
ful bi rad te povabil na kavo ali pa na kosilo, pa te vprašal par vprašanj, kako si pač prišel dokle, ka si. In presenetljivo velikih je odpisali tako pozitivno, ja, prid, ti pokažem še firmo, proizvodno, ne vem kaj, tako da z enim sem še zdaj ne bom rekel v rednem kontaktu, ampak kadarkoli karkoli rabim, mi on tako personally zrihta zadeve in sem tako, ker zdaj se vprašam, zakaj, kaj vidi v meni, ker od mene obvisli nima nič tako nazaj, razen da res lahko povem, da je dober človek. Tako da to, pa to leto sem bil pa izbran za, ne vem, a si to mislil, za mentorja od Marka Verdeva. To je pa en štajerski podjetnik, Mikropolo podjetje. Ne upam reči, koliko ima zaposlenih, 200-300, skratka orang firma. In je imel en razpis na LinkedInu in sem se čist za foro prijavil. Spet, čist iskreno, nič napihval, kaj smo v promet. Pač jaz sem ta pa ta, na teh področjih se mi zdi, da sem na teh področjih se mi zdi, da bi bil lahko boljši, ful bi bil vesel, če bi pač lahko ta področja zboljšala in me je takrat zbral in zdaj že celo leto delava na teh, problematikah, na teh zadevah, tako da ziher najboljši mentor, kar sem ga imel so far, ker mi res odpira. Prav, tako da se pogovarjava, so žarence mi klikajo, fakt, nikoli nisem na tak način gledal na problem, out of the box razmišlja, ful je tudi tak malo kontroverzen mogoče na svoj način. Skratka, jaz imam izredno spoštovanje, ful sem vesel vedno, ko ga vidim, tako da ja. Zanimivo. Se pravi, če bi zdaj tako nekako povzela, predvsem si je treba upati pisati takim ljudem ali pa stopiti v kontakt z njimi, ker na koncu. Ista mentaliteta, why not? V najslabšem primeru še kar ne bo moj mentor, ker že zdaj ni. Sej jih je polovica, ki mi ni nikoli odpisala, ampak a sem zdaj kaj na slabšem? Pač poslal sem na LinkedInu ta message, ki je itak free. Kaj imam za izgubiti? Ne, nimaš nič za izgubiti, ampak več kot večina se ti očitno pozitivno odzvala in ti pomaga tudi na kaki poti. Itak. A bi mogoče rekla še par stavkov o failih, če smo zdaj v nekih uspehih govorila, kako se neki uspehi grejo, nadgrajujejo. Kaj bi tako rekel, da je nek bil tvoj največji fail, ki si ga, ne vem, naredil v poslovnem področju, pa ki te je naučil, da mogoče danes drugače gledaš na sam podjetniški svet ali pa na poslovanje? Moje povezan z ljudmi, da za kakšno zaposlitev nismo dosti pretuhtali, dosti poizvedeli o tej osebi prej. Ampak spet, ne jemljem to kot fail, ampak pač učna pot, ne, smo se pa naučili, pa zdaj pri naslednjemu, ne, jaz imam ful strogo, sem se oblikoval politiko zaposlovanja oziroma proces zaposlovanja. To še zdaleč ni samo en razgovor z potencialnim zaposlenim ali kakorkoli novim članom ekipe. Jaz pol res naredim research, pokličem vse njegove prejšnje delodajalce. To je meni fascinantno, da mene še noben ali pa eden, mogoče da me je klical, kaj je kakšen od nas šel, ne. Jaz mislim, da bi to mogel vsak šef delati, ker na razgovoru se bo vsak predstavil 150%, koliko je dober, pa koliko je fair, pa koliko je dobra oseba, pa deloven, pa ne vem kaj. Ampak sam prejšnji delodajalec, ki ga zares poznati, bo lahko povedal, je to res ali to ni res, pa kako ga je on doživel, tako da ja, to je moja čist praksa. To ful poslušam na tej temi tega Briana Čelskega od Airbnb-ja, founderja, on ima tule res doteran, tako da sem kar dosti kopiral od njega. Teh postopkov, no. Tako da to je mogoče ena stvar, druga, mislim, spet ni fail, ampak stvari, ki me začnejo motiti sem mogoče predolg čakal, preden sem jih udaril po mizi, pa skomuniciral ali pa naredil. Pa spet to bolj jemljem kot pot učenja, kakor fail, da se vsakič, ko se kaj takega začne dogajati, da prej ukrepam, kakor bi sicer. Ne vem, nimam sploh zdaj izpostaviti nekaj takega, da smo res, ne vem, kakšen flop naredili, skozi so flopi, ampak se mi zdi, da če to vzameš, da sem spet ponovil kot proces učenja, da znaš na tak način pač analizirati, ok, to smo zajebali, pa se bomo
bomo probali naslednjič ne tega narediti, pa meni to ni fail, meni je to nekaj dobrega, kar se je zgodilo, zato da ne bom več tega ponovil. Super, pa bi mogoče na tej točki še za zadnjo stvar, bi te izzval mogoče, da bi zaključil z eno mislijo, pa najprej verjetno bi želel za študente, pa mogoče za tiste, ki nekako postopajo v prve korake v podjetniški svet. Zdaj za študente bom probal ne zdolgovezati tega stavka, ampak takrat imaš res vse šanse. Zdaj, ko gledam nazaj, jaz sem res takrat imel life s polno žlico, res sem ful stvari probal. Če bi se še enkrat dal takrat nazaj, bi mogoče še kaj več probal, a ne. Delal sem, čeprav sem ful študentskih del, imel sem svoj lasten side hustle, šel sem v Ameriko. Tako, nimaš kaj zgubiti takrat, živiš pri starših, ki ti plačujejo torej streho nad glavo pa hrano, svojih stroškov basically nimaš, če imaš dobre starše, so ti še avto kupili, torej vse, kar zaslužiš, lahko pač zapraviš, testiraš, probaš, daš za letalsko karto, you name it. Tako da se mi zdi, da so to vrhunska leta, da se najdeš, da vidiš, kaj ti ustreza, kaj ti ne ustreza. Tako da, ja, takrat sam, da ti niso glih te žurke edino, za kar živiš v teh študentskih letih, ampak saj vseeno nek zdrav balans. Ja, pojdi ven 2-krat na mesec, ampak ostalo pa hustle, pa probavati stvari, tako da to je meni ful dobro delalo, ne da je to nasvet, ampak ja, verjamem, da je to pač Nek način, ki ga. način za izkoristiti tako med študentskimi leti. Drugače pa to, kar sem že rekel danes, da se naučiš v vodo, pa se pol naučiš plavati, to je pri meni vedno ful dobro se izkazalo, ker če čakaš na perfekt moment, verjamem, da nikoli ne bo prišel. Tako da še zdaj delam na drugih področjih na tak način. Pač je scary, ja, ker ne veš kaj, kako, ampak nekako vedno se pač, ko si v procesu, ti začne dogajati, pa biti okej. Tako da ja, moraš pa malo jajc imeti za take zadeve, ne. Nik, mislim, da si to zelo dobro povedal in bi na tej točki zaključil najin pogovor. Tako da še enkrat se ti ful zahvaljujem, da si bil moj gost in pa želim ti veliko uspehov pri obstoječem biznesu in pa nadaljnjih vseh biznisih, kjer se boš vrgel v vodo. Z veseljem, hvala za povabilo. Na tej točki vas pa tudi vabim, da se nam pridružite oziroma se včlanite v alumni Ekonomske fakultete in nas spremljate pri vseh naslednjih Alumni Connect zgodbah.